živo. Gašper tukaj, rad bi vam pokazal, verjam, da vajo poznate, ampak vsem nekako pravilno izvedbo te vaje na kratko. Gre za vajo, kjer krepimo zadnje mišice, radnico, rit, oziroma zadnje lože, obranem, ena noga dam nazaj, obvezno boke dam nazaj. Napaka, ki lahko veliko trdite, da se s prstnim košem naprej, prstni koža šnežno nazaj, pazite se nosiraš na zadnico. Teža mora biti bolj naprej, se prav usmeri, da je rama poravnana z prstni na nogah. V tem primeru je pomembno to, da ne začnemo dviga nazaj, ampak da začnemo dvigati gor. Kajti, če smo začetem položaj preveč nazaj, bomo začeli dvigovati iz lednega dela, kar je navaren gib. Zato je pomembno, da smo težo imamo malo bolj na prstih, ampak peta je ves čas v stiku s slemi. Ko dvignemo, peto pritiskamo tla in skozi peto potiskamo silo v smeri navzgor. Torej, gremo eni ponovitvi. Pak se zrnam, pogledam nazaj, boke potiskam nazaj. Rame zaklenem ob telo. Primem, glavo rahlo dvignem, zaklenem, vdihnem. Ko spuščam, pokrčam rahlo koleno, bok gre nazaj. Bok nazaj, bok nazaj, bok nazaj, bok nazaj. Vdihnem. Vdihnem spet lahko. Držim vdih, se pravi, ko dvignem, dvignem s pomočjo pritiska peto tla. Gremo. Še zadnja. Spustiš. Res je pomemben, dober položaj trupa, pazi prstni koš, nežno ga potisni nazaj. Zelo pomemben faktor so roki, da te ne vidite naprej, torej jih držiš aktivno ob telesu, ne ram nazaj vleči, pritisni roke ob telo. Tle, ker sem ne delam tega, pritisnem nazaj, da ti roka, da je roka stabilna, da ti ne grejo uteži naprej. To je to. Če se kakšno vprašanje pojavi, seveda prosim napiši, z veseljem ti odgovorim. Lepo ti. Lep dan ti želim. Čau, čau.